A veste, da je zdaj poleg mene en avto, ki bi po moje zmagal, če bi šteli pogledi mimo idočih. In tale znak ima. Kaj mislite, da je to za eno čudo? T-Roc. Nekateri boste rekli, ko pa je to? Ja, še vedno je avto, kaj pa drugega. In križanec tudi. In še marsikaj. V bistvu je tudi pozen. Ker, če hoče skočiti na trku točno tale segment, je kot bi skakal osje gnezdo. Nak. No, T-Roc ni skočil nak, ampak odet v zelo modne cunje. Športno elegantni bi rekli v štacuni. Tele so sploh z opremo sport, zato je nekaj več kroma in ta krasna 19-palčna platišča. In, a ste že kdaj pri katerem od teh malih križancev videli tako hudo rit? Jaz te še nisem. Pa take merilnike. Jup, sploh jih ni več. Je prvi z zaslonom za volanom v tem segmentu. Ampak dobro, to so vse bombončki. Zakaj bi sploh hotel križance raje kot golfa, s katerim si deli platformo? Ne vem no, a ste si ga sploh dobro ogledali. Dajte še enkrat, za vsak slučaj. A golf izgleda tako dobro? No, tukaj je prvi razlog. Drugi je, ne boleč križče vam je to pomembno. Tretji pa se skriva tukaj, za volanom. Položaj je zakon, seveda se sedi malce višje, zato bolje vidim vse čudake, ki se slinijo nad avtom, ampak najbolj me je dejansko presenetil s samim udobjem. Zelo čvrsto se zažene vsak ovinek, ampak ne na račun moje riti. Ni pretrd, kot smo ponavadi vajeni od križancev, ampak super požira luknje in ovinke. Redka kombinacija in zato je eden najboljših v tem segmentu. Štirje motori so na voljo, tale 150-konjski štirivaljnik pa je edini dizel. Motor je čisto fajn, se ga že dobro poznamo, ampak vseeno takšnemu avtu nekako bolj paše bencinski agregat. Sicer tale pije samo 7 litrov in s tem dvosklopčnim DSG-em se do stotice požene vsega 8,4 sekunde, ampak mu ne paše ta traktorski zvok. A ja, in ja, DSG še vedno cuka med speljevanjem in počasi prestavlja vzratno in potem nazaj. Očitno bodo prešiči leteli, preden bodo to popravili. Pa veste, kaj mu še ne paše? Tole, pri avtu za več kot 30 evrov res nočem imeti pilice za nohte v obliki armaturne plošče. Madonna, še prejšnji polo je imel mehko plastiko tule gor. Pri Volkswagenu že vedo, zakaj so tako pozno stopili v ta segment križancev. Tako so imeli čas vse do potankosti izpiliti in platformo MQB vrhunsko prirediti kvazi terenskim vrlinam. In zato smo dobili enega najboljših crossoverjev. Takšen z opremo sport in štirikolesnim pogonom vas bo olajšal za dobrih 32 tisočakov. Ni malo, ampak poglejte to rit, pa mi povejte, če jih ni vredna. Mislim, pa ki si ti, no? Že 3 minute te čakam, ker sem zmenjen z eno pijo, da je pelen krok ali pa dva. Eni delamo, no? No. Hey. Sicer pa ja, tudi vi lahko testirate tale T-Roc, da vidimo, kaj vi mislite o njem. Kar pridite do svojega salona in si rezervirajte tesno vožnjo. Jo, sem že pozno. Pija! Pija! Ej, mu ni noben povedal, da ta pija ni ženska, pa da ni 23 stara, ne? Tepec, prosim.